Nov najboljši izid, Jan Puškani je na vrhu, 2.16.9. Medtem ko Aleš Kumar čaka na štart. Kakšne voznike imamo letos na Saturnusu, kaj počenjajo na tem super specialu. Užitek jih je gledati. Herman Gamper. No, da bo si ti, to je beste taj, Manuel Kessler. Užitek jih je gledati. Herman Gamper.